alkohol, kot je na primer evkaliptus. S sistemom lahko čistimo zrak, ki ga vdihavamo, in tako izboljšamo kakovost življenja. Je popolnoma ekološki in ne obremenjuje okolja. Po krajšem ekonomsko-propagandnem predahu pa ponovno športni studio TV3 v soboto. Smo namreč komercialna televizija in včasih je potrebno oziroma kar vedno je potrebno imeti precej reklam na zalogi. No, v naši sredini pa jaz lepo pozdravljam alpinista Mateja Megliča. Dobar dan. Matej Meglič, ti se odpravljaš naslednji petek v Južno Ameriko in sicer natančneje v Peru. Ja. In to za 2 meseca. Kdo vse potuje s teboj v Peru in kaj boste tam počeli? To je v bistvu alpinistična odprava, ki organizira alpinistični odsek Tržič. Uh-huh. Gremo 3 Tržičani, jaz pa še 2. Imamo pa načrt splezati kakšno novo prvenstveno smer dol. Ali pa kakšen dober pristop na lep vrh, kot je Alpa Majo. Zdaj, recimo, to bo menda večja odprava, ne? Iz Slovenije bo jih kar nekaj odšlo. Ja, iz Slovenije jih bo približno tam 50 ljudi, lahko pa tudi več, ne. Uh-huh. Že lansko leto, ko sem bil tam, je bilo okrog 50 ljudi, letos bo pa kar več. Pa so to vsi alpinisti ali so recimo vmes tudi kakšni, ki so mogoče samo novinari ali kaj podobnega? Ja, tudi taki se najdejo dol, sam predvsem ta Peru je znan po temu, da hodijo tja bolj alpinisti, planinci, pa turisti. In podobne, ne? Ja. Dobro, mislim pa, da imamo nekoga na telefonu, ki bo verjetno poskušal odgovoriti na prejšnje nagradno vprašanje. Prosim. Dobar dan. Dobar dan, želim. Daniel pri telefonu. Ja, pozdravljam, Daniel. Jaz mislim, da je okrog 1,5. Ja, tako. Plošček pri podvodnem hokeju je težak od 1,2 do 1,5 kg. Ali se tudi sam kaj ukvarjaš s tem športom? Ne, ne, samo ne. Gledam. Pa si slišal za ta šport? Ne, zdaj prvi slišim. A, prvič. Uh-huh. Dobro, iz kod pa kličeš? Ljubljane. Uh-huh. Dobro, no, tole je bilo očitno malo težje vprašanje, ker nekaj smo jih porabili in bo tudi nagrada, temu primerna revijo e-šport, poznaš? Katera? Revija e-šport. Ne, ne, ekipa. No, dobro, e-šport je mesečna revija, ne? Uh-huh. Tisto, ki si prej omenil, je pa izhaja malo pogosteje. Uh-huh. No, revija e-šport je kvalitetna barna revija, ki je namenjena športu in v njej boš izvedel marsikaj zanimivega. Bo v redu, celoletna naročnina na to revijo je pa naša nagrada, ne? Celoletna. Tako. Hvala lepa. Hvala za sodelovanje. Nasvidenje. Ja, lepo zdrav. Naslednje nagradno vprašanje. Kateri je najvišji vrh Peruja? Torej, kateri je najvišji vrh Peruja? To ti, Matej, sigurno veš, ampak bomo počakali na našega gledalca ali gledalko. Zdaj, recimo, zanima me, kaj je cilj odprave? Zdaj, tvoji osebni cilji si nekaj že omenil, morda o tem še malo več kasneje, ampak recimo, kaj je pa cilj odprave? Cilj odprave je prva stvar, ki priješ v Peru, se je treba aklimatizirati, ne? Uh-huh. To, da se privadaš na višino. Uh-huh. To mislimo, traja koliko časa, recimo? Ja, to greš, hodeš v hrib gor, ne? Uh-huh. Pridobivaš višinsko razliko in s tem se tvoj organizem privadi na pomankanje kisika v krvi, ne? V zračju, ne? Ja, v zračju, ne. In s tem se v bistvu že aklimatiziraš, tako da... V kakšnih višinah pa govorimo tukaj, recimo? Je to 1000, 2, 3, 4 tisoč? 6000 nadmorske, ne? Uh-huh. In tudi več. Uh-huh. Dobro. No, kaj je cilj odprave? Cilj odprave je priplezati kakšno novo smer. Uh-huh. Predvsem pa pristop na vrh Alpa Majo. Uh-huh. Ali bo recimo ta odprava je sicer številčna,
Ali bo to bo več manjših skupin, ki boste za sebe plezali? To bomo še videli dol, ne. Predvsem pa jaz mislim tudi preplezati, ne. Kakšno novo smer, tudi sam. In si dati novo osvojitev v svoj album. Ja. No, mislim, da imamo pa nekoga na telefonu. Halo? Ja, halo. Ja, prosim, kdo je z nami? Jaz bi odgovarjal, da je to Alta Maja. Matej, se strinjaš? Ne. Žal, ta odgovor ni pravilen. Hvala za sodelovanje. Več sreče prihodnič. No, recimo, dajmo še hitro odgovoriti na tale telefon, potem si bomo pogledali, kaj si pripravil na diapozitivi. Halo, kdo je z nami? Halo? Ja? Lidija pri telefonu. Ja, dober dan. Dober dan, želim. Ja. Jaz bi odgovorila na vprašanje. Prosim. Je to Jure Paja? Matej? Ne. Ne. Žal. Ni. Hvala lepa. Dobro, hvala za sodelovanje. Kaj si bomo lahko gledali na diapozitivih? Na diapozitivih sem predvsem ogledal ta del Peruja, ki sem bil jaz lansko leto tam, ne. Predvsem moja prvenstveno smer, ki sem izplezal, pa moj prvi 6000-ak. No, prosim režijo za te posnetke, mislim, da jih že imamo. No, to je... Pa prosim, ja. To je mesto Huaraz, to je severno od Lime. Je na 3000 nadmorske. 3000. Predvsem tlele je... Kakšni so pa ljudje? Ljudje so prijazni. Dostkrat takole, ko sem malo okrog skočil pogledati, se je kakšen otrok takole ustrašil, pa se drl za tabo, ne, gringo, ne. Šli smo pa, pa je takoj, ko sem prišel v Huaraz, smo šli v Laguna de Paron, kjer je jezero. Tole zdaj vidimo na posnetkih inkovski praznik, ki iz Kranje delajo slikanice po cesti, ne. To smo pa že pri Laguni de Paron, kjer ima izhodiščno točko pod goro Artenson Rahu. To je kakšna gora, višina? Približno 6000 nadmorske višine. To je gora piramida, ki že sama po sebi kaže obliko. Piramide, ne? Tlele smo hodili približno 2 dni do pod gore. Namreč bila sva samo 2, jaz pa Izraelc, ne. Ste imela kakšne nosače? Ne, tu se nosače predvsem ne vzame sabo, ker ni potrebe, ker tudi količina opreme in hrane je manjša kot v, naprimer, v Himalaji. To je še nepreplezana gora Chaharahu. To je pa poj ledenik, na katerem sva z Izraelcem spodaj blokirala in sva mislila iti naprej gor. Vendar nam ta vzpon ni uspel zaradi vremena, ker tam je tako podnebje, da te hiter spremeni, nazaj obrne proti dolini. Ne. Tole vidimo potem že gora Kopa. In kdo je to fotografiral? To sem jaz vse slikal sam s svojim fotoaparatom. Vendar sem se še kar malo lovil, ker bil sem namreč prvič v tem delu in si nisem približno predstavljal, ko bi to slikal. Zdaj recimo, ker si že bil nekje v Peruju, boš vendarle letos imel za to mnogo več izkušenj, ne? Ja, pa tudi veliko lažje bo, ker se privajaš na ta del veliko dalj časa, kakor če priješ glede naprimer v Triglavsko steno. Pa že vse poznaš tam dol, pa veliko več časa rabaš, da se vse pregledaš. Ste to po noči plezali? Ja, to sem prišla ob 9 po noči na vrh Kope. To je pa poj malo plezanja v skali, kjer dol bolj malo dobiš za plezat, ne, ker dolje se večina dogaja v zimi. Tudi sam športno plezaš? Tudi, vendar je za to
zdaj malo časa. Tukaj so pa že s prijateljem iz Tržiča hotela priplezati prvenstveno smer v Čopikalkijo, vendar sem se naposled sam odločil, da bom priplezal to smer sam. Imenoval sem jo Welcome to the Jungle. Tole vidimo na posnetku Plas, kjer se kar pod to smerjo, ne, kar je Franček Knez priplezal srečen strah. Pa ni bilo nobenih posledic? Ne. No, to. Tukaj sem šel čez ledenik, kjer sem imel velike probleme z ledeniškimi razpokami, ki so kar 4 metre široke in moraš kar malo skirati pa čez skočiti. Kako je pa, misliš, globoka ali prav široka 4 metre? Ja, 4 metre široka in tam 40 metrov globoka. To se približno se vsak se predstavlja, kakšen je ledenik. Tukaj je že tisti glavni del smeri, ki je bila naklonjena 40 metrov 85 stopin. To sem pa prišel na rob. Vendar, zaradi izčrpanosti in pomankanja vode sem bil žalen in sem se mogel nazaj vrniti. No, nekdo bi rekel, zakaj si recimo ni človek topil sneg, ne? Vendar to vedno ni mogoče, ne? Ja, ni mogoče, ker takrat, ko greš plezati, sabo ne vzameš nobenega kuhalnika in ne moreš topiti snega. In tlele vzameš liter vode, liter pa pol in te jo hmal zmanjka. Vendar, ko mi je začel zmanjkovati, sem kar sneh dal noter v flašo, vendar je premalo. To še enkrat pa je vidimo, ne. Potek moje smeri iz malo bolj oddaljen strani. Se pravi, je imela ta smer kakšno oceno? Predvsem ta smer nima nobene ocene, ima pa naklonjenske stopnja 90 stopinj skozi 65 do 75. Dobro, se pravi, je kljub temu precej zahtevna, ne? Ja. Tukaj pa mislim letos priplezati v gori Vandoj, novo prvenstveno smer. Čeprav to bomo še videli, kakšen bo vreme dol. Dobro. Ja, krasno. Mislim, da ti posnetki kljub temu, da je človek amaterski fotograf, vendarle pokrajina ponuja toliko možnosti, da skoraj nimaš kaj zgrešiti, ne? Ja. No in moram reči, da so bili prav prijetni. In mi pa hitro še do nekoga, ki je na telefonu. Halo, kdo je z nami? Že obrej tukaj. Ja, pozdravljen. To, a je ta Huascarán? Ja, ta odgovor je pa pravilen. Morda veš, koliko je visok? 6-7-8 metrov. Ne, 6-7-6-8. Tako. No, sej, tis meter gor ali dol. Verjetno so se tako zmotili, ko so merili, ne, sej, teh natančnih podatkov čisto ni, ne. Ja, izkot pa kličeš? Iz Ljubljane. Iz Ljubljane. Takole je, promocijski center, veš, kje se nahaja? To se nahaja na Trubarjevi ulici v Ljubljani. Promocijski center ti poklanja dva čudovita osnena obeska. Upam, da te bo ta spominjala na Ljubljano in pa, če boš kdaj odšel na kakšno pot, se lahko pri njih obrneš po prospektih o Ljubljani in tudi o Sloveniji, ki jih boš odnesel v tuje kraje. Bo v redu? Bo. Ja, hvala za sodelovanje in hvala za potrpežljivost. Matej, čisto na hitro še, tako odprava veliko stane. Kdo so pa tvoji pokrovitelji? Moji pokrovitelji so Avtodele Pečjak, Češnjica in TGT Podljubelj gostinstvo. No, mislim, da tudi njim zahvala. Tebi, Matej, hvala za obisk v našem studiju. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za pozornost pri gledanju športnega studija TV3. Upamo, da smo vas z današnjimi temami vsaj malo ohladili, to je z vodo in pa z gorskim snegom. Vidimo se čez en teden. Ponovitev današnje oddaje bo ponedeljek. Zdaj pa vas vabim k ogledu TV prodaje, ki bo trajala slabih 15 minut. Za njo pa bo v studiu
gost Igor Pirković, skupino Oaza. Hvala za pozornost.